je gospod reporter Milan, sem pa novo na sledi resnice. Pred urmi je pomladanska in poletna turistična sezona, v kateri pa opažamo eno stvar, da so mnogi posamezniki, ki tržijo svoje lastne turistične kapacitete, zaznali nov vir zaslužka oziroma morda novo tržno nišo, namreč ali pa so po drugi strani seveda družbeno zelo osveščeni. Vse več se jih namreč odloča, za, da svojo kapaciteto označijo za tako imenovano LGBT prijazno. LGBT pa je seveda mednarodna oznaka za istospolno usmerjenim ljudem prijazno kapaciteto ali storitev. In ena od teh je tudi, to me je presenetilo, turistična kmetija na Pohorju, in sicer turistična kmetija Šarec, kjer sem pravkar in zdaj hodim proti, vidim tam en gospod pri traktorju, pa bom kar, morda je to celo gospod Šarec. Dobar dan, pozdravljeni, reporter Milan, radio. Ja, kaj je? Ste vi gospod Šarec? Ja, zaprto je, od petka do ponedeljka, od 15. maja pa imam odprto. Ne morem nič, ne morem ti niti narezati, niti 0,3 dati, pa sem sam. Ne razumem. Kumec je nekaj, ni zaprto, ne morem, ker je strogo, ker mi pol prijajo toti abohi, pa mi pišejo, ne moreš imeti odprto, če nimaš dovoljenja. Ne, nisem za to tu, jaz sem eno drugo vprašanje imam. Ne, šraufam, kaj bi zdaj rad? Samo dve minuti. Ne dam sponzorsko, nar ni dobenemo, ker ni, slabo je. Ne, tudi za to nisem tu. Ja, zanima me, vi imate svojo turistično kmetijo označeno za LGBT prijazno. To je novost. LGBT prijazno. Ja, no, ja. Vse prijazno je, zdaj pač imamo označeno. Jaz ne vem. Za isto spolno usmerjene turiste in turistke. Ja. Kaj? Prijazno. Ne razumem. Za homoseksualce in lesbike prijazno turistično storitev nudite ponovno. Ne bom, ne hvala, sem ti rekel, ne. Ne rabimo, mislim, ne, mi, ne, tu je bolj tradicionalno, ne rabimo, ne, hvala lepa. Če pa imate to na internetu. Ja, nimam, ti živi, kak češ dela, kaj češ liži, ej, kaj češ, men tu ne boš stiljeval. Gospod Šarec, vi imate to v svojem katalogu napisano, zato sem tu. Kaj imamo napisano? Da ste homoseksualcem in lesbikam prijazna turistična kmetija. Kaj si zmešala, kaj si? Kaj si noro, kaj si, jaz imam familije, tu pa živali. Kam mi češ navlačiti, doma nimam jaz nič. Ja, kdo vam to reja? Ja, baba moja, samo nije, zdaj tu. Ja, po pa je ona. Kaj, ne, kaj si nor ti, kaj si? Ja, vi imate to napisano, ne? Ja, kaj se to pomeni? Ja, da znajo resno začeti hoditi. Ne, ne, reči ti jim, da ni. Reči ti, povej jim, da ne hodijo. Kaj bom jaz povedal? Kaj si zmešan, ti ni, ne more to biti. Ja, no, samo gledajte, gospod Čarec, dan danes je to predvsem. Ne, jaz sem tebi rekel, ti delaj, kaj češ. Razumeš, idi malo bolj bek od mene, pa ide, ker lahko jaz tudi pesem spustim. Ne, na me vsiljujte to. Nič ne vsiljujem, samo dan se to normalno, recimo, kaj imate sina, ste rekli, koliko sinov imate. Dva sina, imam, kak ima to veze, kaj hoče? Ja, mogoče pa lahko kdo od njih tudi. Kaj ti si, pa kaj si ti noro, kaj si? Kaj si no... Mitja! Mitja! Kaj, ata? Sem pri. Ja? Povej ti tu, gospodu, na kratko samo. Kak imaš ti ono doli rad? Kero? Pri ženski ono doli, kak imaš ti to rad? Ko majmon banano. Dobro, to je enka, dvojka, če vidiš nagega deda, hojit prek naše... Prelim ga. Kam? Najprej v nogo, pa čakam, če se bo oblekel, če ne pa še enkrat. I dalje pucat. Hvala lepa, še kaj? Ja, samo vi to imate, gospodče. Dober dan! A, pa zavim, ja, kaj lahko kak pomagam? Ne, pač pa bojo mogli tebi pomagati. Dobro, dragi dami, hvala lepa, dragi dami, gospod, da slišemo za vitr, sicer ni plevnica, pa kodr marci kodr smrdi.